Evo, zdaj pa imam. Jaz brez vode dehidriran, pa tako najbolj dehidrirana jagoda. Vete, jaz sem na popotovanju. Skupaj z Lojtrce smo na popotovanju. Hodima po slovenskih domačih poteh in gledama, kdo so tudi novi dobavitli in kaj točno proizvajajo, oziroma kje proizvajajo te butične izdelke, ki jih najdete pri Lojtrci domačih oziroma na policah pri Lidlu. Še dobro, da imam prvega dobavitla tak zelo blizu, ker če kdo ve, kak je biti dehidriran, sta to prav ona dva. Evo, jaz in Lojtrca sma prišla, sem vsa dehidrirana in zdaj zvem, da prvama meni, da ne teče lih voda v potokih in bomo ostala žejna. Haha, mi smo itak mnenja, da je boljš, če si dehidriran. Če si jagoda, seveda. Vama pokažemo, kaj mi tukaj počnemo, pa obljubim, da vaja postrežemo za eno res svežilno pijačo, kjer pride dehidrirane jagode do izraza. Zmenjeno. Glej, Gašpar, da sva prišla iz svežih jagod do dehidriranih jagod, ti bom povedal kako. Pol leta nazaj je Janez prišel do mene v lokal, namreč oba sva gostinca, in sva razmišljala, kako bi dobil slovensko dehidrirano sadje in začimbe. In sva se odločila, da bova to začela delati sama. Kupila sva dehidrator in sva začela s poslom. Za nama je veliko dela. Čez dan sva delala v lokalu, zvečer sta se dobila po predavidu, zarezala, sušila, razvijala, sučila novih tehnik, nove sestavine, iskala, ampak se je spačala. Do zdaj sva razvila najmanj 10 receptur za dehidrirano sadje, ampak definitivno sva najbolj ponosna na najne jagode, dehidrirane jagode, ki se super sovpadajo h koktelom in seveda kot samostojna jed, kot jagodni čips. No, ponosna sva pa tudi na to, da lahko najdete naše dehidrirane jagode v Lidlovi ponudbi, na Lidlovi Lojtrci domačih in je so zdaj dostopne čisto samo v Sloveniji. Pa vidva sta ta prava majstra. Dajte mi povedati, koliko cajta vidva rabta, da iz svežega sadja naredita pol ven dehidrirano? Čisto odvisen je od sadja, od priprave, načina, ampak to nekje od 8 do 15 ur. Koliko časa pa vidva rabta, da prištimate eno pijače, ki ste se prej nekaj hvalila? Čisto takoj bo. Ajde, gremo. Evo, Gašpar, sam za tebe sva popravila eno svežilno koktel, zraven sva dodala pa še najne dehidrirane jagode. Na zdravje. Dobro. Vi si pa dejte pogledati našo novo ponudbo Lojtrca domačih. Tam najdete vse od tehle dehidriranih jagod pa do drugih butičnih izdelkov. Jaz pa itak mislim, da sem že najdel svojega favorita. Podaj se na pot domačih okusov in poišči svoj najljubši izdelek v novi ponudbi Lojtrca domačih.